Kaj boš, ko boš velik? Kaj boš, ko boš velika? Je vprašanje, ki ga še tako radi postavljamo otrokom. Simpatični odgovori malčkov nas pogosto razveseljujejo in zabavajo. Šolanjem pa postane planiranje prihodnosti bolj otipljivo. Učni uspeh, finančne zmožnosti staršev, štipendijska politika ter niz drugih dejavnikov vplivajo na želje, načrte in sanje otrok. Na osnovni šoli Antona Globočnika so učenke in učenci pripravili razstavo o poklicih nekoč in danes. Primerjali so, kako so se enaki poklici spremenili v zadnji polovici stoletja. Obenem so razstavili tudi orodja in aparature, ki so jih pred 50 leti ali še prej ljudje uporabljali pri svojem delu. Smo se v bistvu vsi učenci zbrali in smo potem si razdelili vloge. Oziroma smo si razdelili, katere poklice rabimo in jaz sem dobila poklic policista. Ta poklic mi je zelo blizu, saj je tudi moj stric policaj in zato kar dosti vemo tega. V bistvu naredili smo pa tako, da ker je bilo treba napisati uganke in risati, je tudi moj soavtor narisal oziroma skiciral fotografije za fotografa, jaz sem pa napisala uganke. Te uganke je nekatere zelo lahko ugotoviti, nekatere pa zelo težko. Učiteljica me je vprašala, če bi pač kaj narisil za to predstavo, pa sem pač rekel, ja. Sem si pač zbral poklic, sem pač narisil. Kot smo videli na razstavi, so se načini opravljanja določenega poklica lahko skozi čas korenito spremenili. Tako bo nedvomno tudi v prihodnje. Mi pa smo izkoristili priložnost ter šolarje in šolarke pobarali o njihovih poklicnih načrtih. Ker pa se brez muje še čevelj ne obuje, smo jih povprašali, na kakšen način se že sedaj trudijo, da bi nekoč postali mojstri in mojstrice svojega poklica. Želimo jim, da se jim želje uresničijo in da bi se nekoč v službo odpravljali z žarom v očeh. Najprej sem mislil biti kirurg, zdaj pa hočem biti mislim, več cajta si že želim, da bi bil poklicni nogometaš. Treniram. Tudi doskrat smo z ekipo dobri bili na turnirjih. Včeraj sem dobil, smo imeli turnir in smo bili prvi in dobil sem pokal za najboljšega igralca turnirja. In treniram pa. Jaz trenutno probavam biti youtuber, če mi bo uspela moja karijera, bom ostal. Drugač pa bom bil animator ali pa poklicni košarkaš. Z delom, videe, bi rekel, obdelavam po eno uro na dan, tako kaj tacka. Probam jih čim boljše narediti in če video ne izpopolnim do konca, ga tudi ponavad ne uploadam. Jaz sem nekaj časa razmišljala, če bi bila kozmetičarka pa učiteljica slovenščine. Lih rada to spet ne berem, rada se pa učim za slovenščino. Pa zaenkrat nimam nobene tako slabe ocene, da bi bila kakšna trojka v redovalnici, sam petke in štirke. Profesorica matematike v srednji šoli, ker mi je matematika že od prvega razreda kar všeč in tudi nimam nekih slabih ocen. Ne vem, mogoče bi bila vzgojiteljica, ker imam rada take za majhne bolj otroke, ker jih imam bolj rada, ker so mi luškani všeč. Jaz še nisem sigurna, kaj bom, ampak mogoče bom učiteljica ali pa veterinarka. Zelo rada imam živali, pa še doma imamo psičko. In bi rada bila učiteljica matematike, ker mi gre matematika zelo dobro in se rada učim. Najprej sem razmišljal, da bi postal veterinar,
in sem potli, ko sem gledal, kako operirajo neki. Mi je to bilo fulogabno, zdaj pa hočem postati zobozdravnik. Ne vem, berem različne knjige o zobeh. Najprej sem mislil, da bi bil zobozdravnik, pa sem pol razmišljal, da bi rajš postal družinski zdravnik. Ja, zato, ker so večinoma otroci pa odrasli, pa tudi kakšne knjige o zdravnikih prebiram. Arhitekt. In jaz ponavadi gledam kakšne oddaje in rad rišem. Najprej sem razmišljala, da bi bila vizažistka, ampak potem sem pa prišla v stik z znanimi vizažisti in so mi v bistvu povedali, da se ta poklic rabi enkrat na 30 let in zato od tega ne bi mogla služiti dobro. Zato sem se sedaj odločila za učiteljico glasbe. V bistvu ne vem, kaj bom, ampak razmišljam smer taka bolj z otroki, kaj zadelati. Logoped ali pa vzgojiteljca, mogoče učiteljca, kaj tazga. Moja mama pač je tudi vzgojiteljca, pa njo kaj prašam pa tako. Odločam se med veterinarsko, srednjo veterinarsko in športno gimnazijo. Doma imamo dosti živali, pa moja mama je razmišljala o tej šoli in mi je veliko povedala o tem. In nekako pač je tudi meni to postalo všeč in rada imam živali in bi rada pač poskrbela za njih. Nisem še čisto odločena, kaj bi bila, ampak zanima me fotografija, ampak ne vem, ali bi pač, če bi šla na srednjo šolo za to smer, tako da ne vem, po mojem bom šla kar na gimnazijo. Pač, kadar gremo na kakšne šolske izlete ali pa kadar gremo z družino na kakšen izlet, rada fotografiram, pa tudi, ko že majhna sem zelo rada fotografirala, pač v družini sem bila ponavadi jaz tisa, ki sem slikala, ki smo šli kam ali pa tako. Jaz sem mislila, da bi šel naprej na strojno, ki me zanimajo taka smer. Za službo še ne vem točno, kam bi šel. Pred tako delam kakšne predmete ali pa brusem kaj. Ne? Pa tudi kaj izdelujem ali pa rišem ali pa te smeri. Ja, rad bi šel v oblikovno, ki me pač zanima ta smer. In ja, rišem, tem pač rišem in rišem. Mene pa tudi zanima bolj strojna, avtomehanik, pa elektro, tako da se nisem še glih odločil. Strojna zato, ker je tudi moj ata je mehanik in bi račel pa za njim po njegovih stopinjah. Trenutno pa še ne vem, ker je še dve leti imam, pa ne vem še, kam bi šel. V bistvu me najbolj zanima poklic nekaj v povezavi s slovenščino, tudi zelo rada berem nekaj s knjigami, mogoče bi bila kakšna primerna knjižničarka, bi rekla. Ni mi pa tudi daleč, recimo fotografija, se tudi sama ljubiteljsko ukvarjam s fotografijo in me tudi mogoče malo mika, da bi nadaljevala kaj v tej smeri. Nisem pa še čist prepričana, kaj bom šla na srednjo šolo, ker pač še veliko stvari. Jaz sem se za nadaljne šolanje odločila na turistični šoli v Ljubljani. To šolo sem izbrala zaradi tega, ker mi gre zelo dobro angleščina in nasplošno tuji jeziki in bi rada pač razvila v tej smeri. In pol za naprej bi pa rada postala receptorka ali pa vodička. Dosti gledam tudi YouTube-a, pa teh vlogerjev, ko dosti potujejo. Pa če ne vem, kakšne besede ne razumem, si izpišem, pa dosti tudi angleške literature berem. Pa pri pouku pač poslušam, ne zahajam na venistjerov. Pa ne vem, tudi italijanščina mi je zelo všeč, pa francosko bi tudi zelo rada znala. Pač na splošno me jeziki zanimajo, pa tudi zdaj je turizem dosti aktualen, tudi moja družina se ukvarja s tem. In nam se mi zdi dobro nadaljevati v tej smeri.